Gledate gorenjska poročila na GIP-TV. Slovenski skladatelj Mitja Vrhovnik Smrekar je prejel nagrado Prešernovega sklada za glasbeno-scenski opus zadnjih dveh let. Je mojster različnih umetniških žanrov, od popa, roka, džeza, avtorskega šansona do klasične in sodobne resne glasbe. Najraje pa piše skladbo v kontekstih gledališča, filma ali besedila. Najbolj so ga zaznamovali lanski uglasbljeni Šekspirovi soneti Shake soneti, ko je v glasbo prevedel kar 11 sonetov. Sam pravi, da je sonet sonata. Je pa dejstvo, da sonet zelo blizu po pevki, ali pop song, ali kako bi ti mu rekel, po strukturi. Ne? Njegovo delo je zelo prepleteno tudi z delom režiserja. Zadnja leta v veliki meri sodeluje z režiserjem Ivico Boljanom, ki sta postala zelo dobra prijatelja. Njegovo dojemanje glasbe je izčiščeno in načelno, so zapisali v utemeljitvi. Nekaterim ljudem stvari, ljudje in pojmi zvenijo, skladatelju se to ne dogaja in te zaznave nima razvite. Tako se spominja prigode iz osnovne šole. Ne vem stvari, jaz spomnim ene travme iz osnovne šole, kar se tiče tega programska glasba, ne absolutna glasba, travme, mislim si, travme, ampak spomnim se, pri glasbenem pouku smo mogli spak dobili en list, pa učiteljica je dala Labodje jezero, Čekovskega in smo mogli vsak nekaj narisati. In tisti, ki je narisal jezero, pa Labodje duo pet, jaz sem narisal pa neke avte, ker bi nekaj. Pisateljica Mojca Kumrde je prejela nagrado Prešernovega sklada za roman Kronosova žetov. Zgodba govori o času iz 16. stoletja, ko so se dogajali turški upadi, ko je razsajala kuga, ko se je razplamtila protireformacija in so zažigali knjige. Gre za prikaz med tistimi, ki so zgoraj, diktatorji in voditelji, in tistimi spodaj, podrejenimi, ki samo kimajo. Kljub zgodovinski tematiki je vsebino romana moč replicirati tudi na današnje stanje. So vse stvari spremenile, recimo tudi ta senzibilnost, ta splošna senzitivnost človeška se je spremenila. Namreč takrat v novem veku in še potem kasneje so bile recimo usmrtitve zelo popularni javni dogodki. Ne? Danes večina ljudi ne bi zdržala pogleda na javne usmrtitve. Kumrdejeva za pisanje potrebuje mir, delovni prostor mora imeti nujno pogled v zunani svet, stene morajo biti prazne. In prav takšen je njen kabinet, kjer ustvarja. Filozofinja in pisateljica je v svojem delu natančna, predana, eksaktna. Vsakič, ko stopam v ustvarjalno prostor, ne, jaz ne vem, kaj me ne čaka. Jaz mi sam to, da moram biti temeljita, da si moram drzati, da moram tvegati, ampak da moram biti pri tem zelo odprta in hkrati tudi zelo premišljena, da seveda gre v tem procesu uporabljati veščine, ki sem si jih v desetletju nabrala in da lahko zdaj tudi črpam, ker tudi mrsite mimo grede, ne, iz tega polstoletnega bazena. Nagrado Prešernovega sklada je prejel tudi skladatelj in klarinetist Boštjan Gombač, in sicer za skladateljsko in koncertno dejavnost v zadnjih dveh letih. Slovensko glasbeno sceno je najbolj zaznamoval svojo suverenostjo in svežino, so zapisali v utemeljitvi. Multiinstrumentalist je mojster mešanja žanrov, sicer ljubitelj roka, v svojo glasbo vnaša elemente džeza, bluza, sodobne plesne ritme, pomemben pa je tudi njegov doprinos k oživitvi slovenske narodne pesmi. Na povabilo Nine Šenk, prav tako Prešernove nagrajenke, se je pridružil koncertnemu ateljeju, kjer je sodeloval s harmonikarjem Luko Juhartom. Nina je poklicala naj, kot avtor, potem kot izvajalce in potem skladatelje Milka Lazarja, Bojan Šalič Podešo, Uroša Rotna pa Žiga Saniča, ki so pisali posebej za naj in drugo. Tako da za me je to, mislim, perfektna priložnost, da se prst namorita, ne? In da se spet doma prekličem, spet da spomin, te tehnike, pač, ki poznam, ki sem inštruiral, ki še ne opet tudi. Koncert je postal prava uspešnica, zato si je Gombač nagrado prislužil tudi s tem koncertom.